Niz treningov med ligaškim premorom je bil v Ljudskem vrtu prekinjen s pripravljalno tekmo proti Zagrebu, deveto uvrščeni ekipi hrvaškega prvenstva. Zaradi reprezentančnih obveznosti in poškodb je bila vijoličasta zasedba precej okrnjena, tako da je branil mladinec Dragan Topič in mesta na klopi so ob Necu Potokarju dopolnjevali le igralci iz nogometne šole. Tako je, s tem testom smo jasno lahko zadovoljni, koristil nam je sigurno. Na eni strani Topič, tako rekoč prvič na golu prvega moštva v Ljudskem vrtu, pokazal se je zelo dobro. Mejač po dolgem času spet zraven, 80 minut tekme in to zelo dobro. Nekateri igralci, kateri so v zadnjem času manj igrali, so predvsem v drugem polčasu pokazali dober nogomet, ko smo imeli več od igre, ko smo imeli malce več prostora. In tega smo tudi kar nekajkrat dobro izkoristili, nažalost nismo zadeli, vendar je predstava v celoti, kar se tiče morale, kar se tiče tudi posebej še v drugem polčasu igre v fazi napada, zelo pozitivno. Med gledalci pa tudi znan obraz, ki si je prislužil aplavz tribun. Armin Bačinović je prosto popoldne v reprezentančni bazi izkoristil za ogled tekme in obisk nekdanjega kluba. Dvoboj je bil miroljubnega značaja, brez pretiranega poseganja po prekrških. Izpostaviti velja obetavno akcijo že iz prve minute, ko je Ploj spretno odzel žogo Brazilcev v vrstah Zagreba Carlosu, podal sredino do Tavareša, ki pa ni uspel zadeti žoge za natančnejši zaključek. Podobno kot Pavličić pri svojem najmočnejšem orožju, prostem strelu. Mariborska obramba ni bila na večji preizkušnji, tako tudi vratar Topič ni imel zahtevnejšega dela. Potrebna je bila le ustrezna mera zbranosti, kot ob tem udarcu Mediča. Živahnejši pa je bil drugi polčas. Med obdobjem premoči ekipe v vijoličastem se je zvrstilo nekaj zaporednih poskusov. Najprej Pavličić za Ploja, njegov udarec ni bil dovolj natančen. Nato je vratar Zagreba Višić preprečil namero Tavarešu, z nekaj težavami je ukrotil njegov udarec. Tavareš je izpeljal akcijo z Da Silvo, ki je nameril mimo vrat. Ko pa se je mreža zatresla, sodniki niso priznali zadetka. Akcija Tavareša tako ni imela želenega razpleta. V končnici so se po igri v podrejenem položaju zganili tudi gostje in uprizorili dve nevarnejši akciji. Prodora Markoviča ni izkoristil Jefton, poskus Dediča z lob udarcem pa ni našel cilja. Kot zadnji je udarec preizkušil še Osmanaj in ostala je pri nič proti nič. Pa, lahko rečem, da ta tekma zelo dobrodošla. Za tiste, ki malo manj igramo, oziroma za te mlajše, pa tudi zdaj, ki pač je ta reprezentančni odmor, da smo v ritmu, da imamo tekme. Nasprotnik je bil dober, tako da mislim, da vse skupaj zelo pozitivna zadeva. Kar se tiče same tekme, pa prvi počas nekoliko slabši, malo neke napake v podajah, drugi počas lahko ocenim zelo dobrega. Pač nisem izkoristil te priložnosti, ki smo imeli, ampak mislim, da se bo tudi to popravilo, da vse skupaj je bilo zelo vredno.